privajamo se šele na skupnostno obravnavo starejših ljudi v naši družbi. Mi še vedno živimo z mentaliteto industrijske družbe, ki je družbo pač razdelila na tri predalčke, tiste, ki se še učijo, da bojo lahko učinkovito delali in ustvarjali seveda presežke, ne, in dobičke, toleriramo, ne, tiste, ki to delajo sploh, ne, potem je pa še ta tretji predalček in v tem tretjem predalčku so pa starejši ljudje, ne, ti so pa svoje sicer obdelali, ampak nekako postanejo tako imenovano breme družbe, proti temu pojmu se seveda vsi borimo, ga ne sprejemamo, mi smo breme, mi smo svoje obdelali.